Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sedi resnice. Kar boste slišali, je posnetek, ki je nastal pretekli petek. Pozdravljeni iz terena, sem na mariborski ekotržnici, ki že praznuje kar 15. obletnico, no in 15 let, ne samo ponujanje ekoizdelkov, ampak tudi stroge kontrole, da gre dejansko za pridelke, ki so bili pridelani v skladu z določili ekološke pridelave, za kar seveda skrbi inšpektor Štefan Pisnik, s katerim bom preživel dan tukaj na tej tržnici. Dobar dan. Lepo zdrav. Torej, povejte, kako poteka ta kontrola, kaj so parametri, na katere ste pozorni? Kot prvo moram poveja, da kontrola je res stroga. Tu bo jam se po domače izrazil, tu ni trte mrte. Mislim, tu ni popuščanja niti za milimeter. Ker ko je bio eko in nič druga. Vsa živila, ki se pač prodajajo, morajo biti skladna z deklaracijo, ki imajo na certifikatih, ustrezno morajo biti označena in pač te stvari jaz preverjam. In še enkrat ponavljam, tu ni pardona. No, ampak teoretično, gospod Pisnik bi lahko tudi, si kdo to sam, se veste, se dalo ja, to si zdaj vi mislite, natisniti. Ne? To si zdaj vi mislite, da lahko sami. Samo jaz sem znan potem, jaz tudi, ko so najbolj nepripravljeni doma, vletim. Not. A domači obiski tudi? Domači, nič samo ne napovedani. To jih presenetim, da ne vejo, ki jih je zadelo. No in kaj bova zdaj, gospod Štefan? Ja, nič, zdaj stopite z mano, zdaj grem jaz pač na ta reden obhod, no, od stojnice do stojnice, ki mi morate vedeti, jaz sem vsak petek tu, ne. Aha, okej, okay, dobro, ja, jaz bom kar zdravil. Tu do prve. Dobar dan, lepo zdrav, kontrola. O, Štef, pa ki hojiš ti, pa tebe je dva meseca, ni bilo kaj si v bolan? Samo malo, gospod, kam nič brez nekih, tu sem jaz uradna oseba. Pa mislim, ne bi bilo šte. V kontroli sem, vi ste, gospod, gospod samo malo, vi ste gospod Perko, ne? A kaj si ti nor pred dva meseca, ti že plučno nosim, trikrat mi je crknula, kje te hojiš ti? Gospod Perko, v kontroli sem. Kontroli, ja. Aha. Kontrola, da vidim. A ja, kontroli, ja. Da vidim papire. Papiri so, ja. Vse veš, ne, mislim, ne, kontrola. Gospod Perko, deklaracije pa vso to papirovje. Ja, gospod kontrol, mislim, šte vse veš, ne, vse je, ne, vse je, je vse, ne. Super, zdaj pa še pokažite vse, kaj imate. Ja, se pa veš, da je vse. Pa dobro, pa kaj mi v žep tišite? Ja, no, vse veš, če je kontrola, ne. Kontrola je. Gospod Perko, nehajte. Kontrola je. Roke, stran, ja, papire. Ja, v avtu imam papire, ne? Se veš. Ja, ne, ne, te pa idete do avta, mene ja, zanima. Te pa mi daj ključ od tvojega še. Prosim. Ja, ti nutke nam da ne, dvakrat. Gospod Perko, še enkrat ponavljam. Ja, dobro te, dobro, gospod, grem po papire, dobro te. Kaj pa to, gospod Pisnik? A ne, gledaj, to morate vedeti, obstajajo pač določeni ljudje na svetu, ko ne menega dvakrat vidijo, pa mislijo, da so najboljši prijatelji, da se to kar hodi na obisk, ne? Ampak ja, meni vseeno, jaz še enkrat ponavljam, pri meni ni trte mrte, jaz brata, mamo, očeta pregledam, če treba. Zdaj pa da nemo časa zgubljati vmes tudi, ker do gospe stopimo, ne? Ja, no, ker dajte, jaz bom zraven, ja. Dobar dan, gospa kontrola. Ja, gospod Pisnik, lepo zdrav, kaj vam vrečki, ker da malo bote probali. Čude, gospa, ne vem, zdaj se me zamenjali s kom, pa kontrola je deklaracij, pa tek papirov. Aha, ja, točno, se razumem, bom kar natočila najprej. Gospa, nehajte lepo prosim z nekim zavajanjem papire, sem prišel pregledat. Niti dovoljenja nimate za točenje, tek pijač tu. Ja, malo, tako pa navadi, ko ruknete. Gospa, še enkrat ponavljam, dajte stram. Hvala, Simonička, kaj jaz sem pes, natoči mi štamperli, kam rukni, ne? Že, dragi dame in gospodje, kot kaj, slišite. Gospod Perko, pa kaj pa z vami, je? Torej, pistre na neko tržnici, da naslednjič. Pa čujte, naslednjič ne pozabite. Perko, papire! Rastica ni bilnica, vendar ja, marsikomu smrdi. Oba.